Dober dan, jaz sem Marko Žerjal in dobrodošli v kratke novice z mano. Nek moški je za novega leta dan zbežal iz Južne v Severno Korejo. Prav ste slišali, ne iz Severne v Južno kot ponovadi, ampak iz Južne Koreje v Severno. Sej ne rečem, tudi jaz sem že imel slabe ideje, ko sem kaj izpil za novo leto, ampak to je res nekakšen nov rekord. Če ste vi mislili, da ste letos komaj preživeli mačka, pomislite, kako je moglo biti drugi dan temu tipu. Ne samo mačka, upam, da je preživel na splošno. Čeprav, če ima mož res težave s pitjem, si po drugi strani ne bi mogel izbrati boljše destinacije. Bi res rad videl, kako se bo on napil v državi, kjer se velika večina ljudi ne spomne niti, kdaj so se nazadnje najedli. Nekateri te dni zbolevajo za covidom, drugi so bolj stara šola in se raje držijo kar gripe, ena srečna izžrebanka na Hrvaškem pa je letos dobila kar oboje. Trokovnjaki so to dvojno okužbo že poimenovali flurona, oziroma po naše gripona. Ja, to pa je darilo za praznike. Ta ne samo, da ni bila pridna, ona se je Božičku prav zamerila. Kar malo težko zaverjet, za žensko s tolkimi boleznimi naenkrat nisem slišal že vsaj od zadnje fantoščine. Ja, rajši si operite roke, če tikate to štango. Kaj je ta packa počela za novo leto, da je fasala oba virusa, ne vem in me ne zanima, za tiste, ki so pa bili v bližnjem stiku z njo pa, srčno upam, da so cepljeni še za kaj drugega kot za COVID. To so te situacije, ko nisi siguren, če bi jih Pfizer lahko preprečil, ali jih je kar povzročil. No, zadnja kratka novica za danes je pa kar šokantna. V domu za upokojence v Celju je 64-letni stanovalec z nožem poskusil umoriti svojega 71-letnega sostanovalca. Neverjetno, in jaz sem mislil, da so mi v mojem študentskem domu cimri morili. 71-letnik je napad preživel in ni v smrtni nevarnosti, njegovega napadalca pa je pridržala policija. Mislim, to pa moraš biti res nor, da se česa takega lotiš. Zakaj bi od vseh ljudi na svetu poskusil ubiti ravno upokojenca? Pri teh letih je umret več ali manj edina stvar, ki jo še znajo narediti sami. Kar je ta človek naredil, je kot da bi na taborjenju šel po vodo za ogen, potem ko je začelo deževati. Res precej komplikacij za nekaj, ki razgleda, kot da se bo rešlo samo. Ne vem, kako ta napadalec ni pomislil, kaj vse bo lahko zaradi svojih dejanj izgubil. Življenje v zaprti državni instituciji, kjer ima omejene obiske in izhode in mu drugi govorijo, kaj lahko počne, kdaj, je on zamenjal za zapor. In kot da to ni dovolj slabo, bo zdaj mogel imeti na vesti, da namesto, da si sam plačuje stroške, mu jih morajo davkoplačevalci. Kaj je razmišljal? Kakšen je bil vzrok za ostuden zločin še ni znano, tako da lahko samo ugibamo. Glede na to, da sta oba udeleženca moška, je recimo možno sklepati, da je za spor verjetno bila kriva dama. In glede na njihovo starost, da to verjetno ni bila tista varianta na dveh nogah, ampak na šahovnici. To je bilo vse za danes. Za več kratkih novic pa se naročite na moj kanal in mi sledite na Instagramu. Z vami sem bil Marko Žerjal.